pa tudi dan. To je pa skrivnostna začimba. Hmel. Miš, da je hmel? Ali miš, da je una, malina? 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 Probava. Zakaj pa bi malina bila? Ja, kaj pa vem, to so umetniške, če rekel koktejl, ne? Živjeli. Ja. Ne hmelje. Okus se po hmelju. Ja, sem. Ni po malini. Meta je. A je meta. Ja. Kuk, taj te mava? Do 15.62, ko se košarka začne. Odlično. Dobar dan, danes ponovno z nami, to je skupna kamera, to je tvoja kamera, improvizator, gledalec, igralec, voditelj, povezovalec danes, glasbenik in še neoženjen ba je. Ti Lenar Tač. Ja, ne vem, to ti veš, ti bereš te skupe. Da bo jasno, na internetu, kakor sem se pripravljal intervju, sem pogooglil in na DuckDuckGo, ne? Uživen, da sem uživen. Prvi zadetek je Ti Lenar Tač, predlog je žena, drug je poroka, ne? Ja. Ta tret pa šele kaj dogaja. No, evo. Tako da DuckDuckGo več ve od tebe, kakor ti sam. Očitno. Očitno, the best. Nova sezona se bliža, ja. Kaj dogaja? V soboto. Soboto. Gre oddaja 17. septembra. 17. september. Prvi program televizije Slovenije ob 9. zvečer. No, 5 do 9. ali ob 9. pa sem te. A veš, že ne vem, mislim, da ob, ja, 5 do 9. je bilo včasno, tako da po moje 5 do 9. če ne pa ob 9. kakorkoli. Nova sezona. Pripravili smo zdaj le med poletjem ne par zanimivih idej, zanimivih rubrik. Palomar je nova španska telenovela, če lahko temu rečemo. Palomar drugač v prevodu španščine, v slovenščino pomeni golobnjak. Ja, dobro, dobro. Tako da je to zdaj nova telenovela, ki se bo pojavljala v oddaji Kaj dogaja. Zelo se veselim, mislim, da bo taka zanimiva stvar, not bojo pa seveda nastopali vsi tisti največji akterji slovenske, trenutno slovenske politike, skratka tisti, ki so na oblasti, ker teh se mi vedno najraje lotimo. Odlično, smisel, da je že kak product placement, ne? Ker je Paloma so robčki, ne? In tudi skret papir, ne? Za to greznico spucati, kdaj, no, pustimo, da se ne bo slučajno preimenovala. Ne, frka ste imeli na Bomopol, ne, frka tisti logotipi. Ki bo fake Krka, ne? Aha, ja, grafika tako, je bila tako, pač podobna, tako, da imali, ja, ja, tako, ne? Tako. Sem pogledal za nazaj vse skeče, kukor se jih le da dobiti tudi na YouTube, so posnetki dosegljivi in na Facebooku, za razliko od Radio Gaga, ampak tem pridemo kasneje. Ampak ti res, ti pa čist na tekočem videm. Ja, stari, če sem se praštimo, lega, to, v redu. Mislim, spoštovanje do gosta je treba imeti. Hvala. Ne? A sva se mi pogovarjali, nazadnje sva se pogovarjali preko spleta, ja. In sva se tudi, mislim, da v spoštovanju do odra pogovarjala. Se pravi, se moraš pripraviti, ko greš kaj? Ja, v bistvu, jaz imam vedno bolj to filozofijo, da imaš rešpekt do publike predvsem. Ne? Ne glede na to, kje je ta odr, a je to neka privat zabava, a je to kjerkoli že, čutam nek ta rešpekt do publike in vedno je tudi prisotnost pred mojim nastopom trema oziroma ta adrenalin, no. To je vedno pri meni in po vseh teh letih, da je v bistvu v tej panogi oziroma disciplini nastopanja kot komik imitator, sem zdaj že skoraj 20 let, ne. Ampak po 20 letih moram reči, da je še vedno isti občutek, kakor takrat, ko sem začenjal s temi zadevami. Oziroma odra sem vajen praktično že od mladosti, že kot otrok. Sem začel obiskovati glasbeno šolo in valja tam se z odrom srečaš se s publiko. In se mi zdi, da vedno ja, je treba imeti ta rešpekt do publike, ne pa seveda nek strah, to pa absolutno ni smiselno. Ne. Glih prelek sva se srečala, si delal tudi promocijo za novo sezono v Slovenski filharmoniji. Tako. In če gledaš, da je ta nastop tvoj slišala cela ljubljanska tržnica, je to kar ena velika publika? Ja, v bistvu ja. Veseli me, da lahko sodelujem in recimo na dogodki, ki jih povezujemo samo s komedijo,
in tudi z dogodki, ki jih povezujemo z glasbo. Jaz po izobrazbi sem glasbenik, klasični glasbenik in vedno rad zaplavam nazaj v te vode klasične glasbe in zelo sem vesel, da me je Slovenska filharmonija povabila k temu projektu, gre, kot si omenil, za neko promocijo pred novo sezono, koncertno sezono Slovenske filharmonije, se pravi sezona 2022-2023. In tukaj je prišlo do sodelovanja, se pravi, z orkestrom Slovenske filharmonije, z zborom Slovenske filharmonije. Drugo soboto imamo spet dopoldne na tržnici s komorno pihalno zasedbo, so glasbeniki iz orkestra Slovenske filharmonije, tako da me veseli, da tudi tukaj, bom rekel, gre v to smer, da se vse, tudi ne, resna glasba, klasična glasba, ne, se proba res približati ljudem, da dejansko se postavi en odr na tržnici in da se naredi nek koncert za mimoidoče, ki ga ne pričakujejo. In moram reči, da zdaj smo imeli dva koncerta in je bilo zelo pozitivno vse sprejeto. Ljudje imajo to radi, no? Ljudje imajo radi, predvsem imajo radi, če res jim prideš naproti, ne, ne da rečeš, mi smo zdaj tukaj, le, pa vi pridite, ampak da prideš ti do njih in se mi zdi, to je ena taka zelo fajn poteza, lepa poteza, dobra, pametna poteza Slovenske filharmonije in ljudje imajo to radi in to cenijo. Pa tudi ti, ne, se pozna, da si vse stranski, v osnovi, tako si rekel, glasbenik, potem improvizator, voditelj, povezovalec, na tilenartač.com lahko najdete ga tudi, ne, kontaktni obrazec, če ga želite doročiti, seveda. To, da smemo pozapiti. Veliko vprašanje na temi obrazcu. Ja, veliko, kdo, kam, kdaj, kje. Tudi s kolegom Masnakom Juretem, ko nastopata, je pohvalil, da se imata zelo dobro na teh nastopih in da gre ta rada okrog po Sloveniji tudi malo nasmejati ljudi. Mislim, zdaj tako je, ne? Jaz z Juretom Masnakom zelo rad nastopam. On je za moje pojme, no, res, kar se tiče govornih imitacij, najboljši imitator v Sloveniji vseh časov. No. Mislim, take like, jaz se ga spomnim, še ko sem ga spremljal, ko še nisem nastopil v radiju, ga sem jaz bil fan njegovih imitacij in je res odličen, ima res nek neverjeten talent. Kle ga jaz, mislim, ga občudujem, vsak lik, ki ga naredi, je pač res odličen in kle se mi zdi, da ima ta slovenski prostor, komedija in pa tistih ljubiteljev imitacij, ima veliko srečo, da imamo enega Jureta Masnaka pri nas v Sloveniji, ker je res je unikaten, no. Ma nekaj posebenega vseb, no. Sploh, kar se tiče, ne vem, teh športnih likov, pa to je fenomenalen in je človek, ki tudi najbolj funkcionira, se mi zdi, v improvizaciji. Ne, ne ga moraš pustiti, ne mu moraš dati prostor, mu moraš dati plec, da diha, da nekako plava po svoje, tako kot on zna in je kleris neverjeten. Odlično. S kolegi improvizatorji smo imeli zadnji čem pogovor in smo opozorili na eno stvar, ki radi, sicer mlajši improvizatorji radi delajo, izkušenjši pa jo glih najdejo in je povezan tudi z Gagajom. Se pravi, imamo situacijo, ko na odru nekaj ful funkcionira, bi vsi takoj zraven radi sodelovali. Mm-hmm. Ko pa nekaj ne funkcionira, pa ben ne upa stop na odr, da bi rešil scedo. Se pravi, tudi, kakor te vleče naprej na odr, pust prmah, da se scena odvije, tudi, ko pa vidiš, da pač je slabo, boš pa jeti na odr. Isto pri vas, kakor improvizirate v živo ob petkih na Gagaju? Ne bi rekel. Viš, kako je, pri nas imamo tega kapitana Saša Hribarja, ki zelo dobro to zadevo pele, pa skupaj delamo, mislim, jaz Sašo tam in z ostalo ekipo, se pravi z Juretom Masnakom, delamo skupaj že več kot 19 let. In na radiju Gaga, to je edina oddaja, ki ti dovoljuje, da tudi če kaj, recimo v improvizaciji, malo zaplava, da imaš čas, da pa pripeleš nazaj zadevo v situacijo, ko zadeva spet steče, ko pokrene v pravo smer. Tako da ne bi rekel, da se nam kdaj res zgodi, da bi nas to mal držali nazaj, da ne bi upali naprej. V skrajnem primeru, v skrajni situaciji, Masašo
en izhod v sili in temu se reče avizo. Ko, srečo, da je avizo. Tako, ko več ne ve, kaj bi reče srečo, ma klin, zdaj mu je na avizo in pa se med tem avizom malo zmenimo ali pa čist zamenjamo temo in upamo, da bo stvar bolj zaštartala. Je pa resno, se strinjam s tabo, da pri te improvizacije tako, včas bo res dobro ratal in bo ratal boljš, kot vse, kar je pripravljenega, včas pa pač gre v neko smer, ko se pač ne izide. A ne? In se mi zdi, da tudi poslušalci vse te zgodovini Radia Gaga, več desetletni zgodovini so tega navajeni in tudi to sprejemajo in nam tudi oproščajo, ker ravno to je čar Radia Gaga. Včasih res rata nekaj fenomenalno, včasih je pa gre pa mim. Ne? Ampak se pravim, ljudje so tega navajeni in to publiko imamo in nas sprejema, ne samo nas, ampak tudi sam koncept to daje tak, kakršen pač je. Ne? Za zveste poslušalce so morditi te trenutki še celo bolj dragoceni, da ni vedno vse perfektno. Ne brž. Se pravi, imate v bistvu nek improvizacijski zbor z dirigentom, bi se lahko rekli, če vzamo pri spodobo izravno, kar vidim, da nastopa Filharmonija na Ljubljanski tržnici. Ker Staša tudi dirigira, ne? Tudi, da dost imate neverbalne komunikacije v studiju, če gledate preko... Mogoče bi prej izpostavil oziroma bi primerjal to z komorno igro. Recimo klavirski kvintet, rečemo, ne? Pa da je Sašo pianist. Se pravi, ima čez harmonije, pele melodijo, ostali pa pač dostavljamo zadeve. Tako da mislim, da je ena taka komorna zasedba, ker za dirigenta mogoče bi bilo že preveč. Ne? Bi bilo že težji, ker na vse zadnje Sašo je kot voditelj in tudi z ostalimi liki noter nastopa. Vedno pa je to ful zanimiv. No? Ko je začetek sezone na Radio Gaga, je ful zanimiv, ko se vidi, kako pridemo vsi po dveh mesecih pauze, čist drugač funkcioniramo, kakor pa ne vem, tam na sredini sezone. In tudi Sašo to... Dostkrat na začetku se zgodi, da pade not v ta svoj element, zaradi katerega ga jaz že od mladosti spremljam. Ne? In ta trenutek, ko Sašo pade, res ta svoj element je nepredseljivno. In jaz se vedno znova, ko se to zgodi, si rečem, ok, ja, zato sem že 20 let v tej oddaji, zaradi teh momentov, ne? Ki so res neverjetni. Kako pa recimo ta njegov način vodenja vpliva na način vodenja tvoje oddaje oziroma oddaje, ki imata skupaj, ki sem si prav zapisal, da nam pozabil, Alenko Marinič? A si se tudi kaj naučil recimo od Sašota, ker uporabljaš pri tej ekipi ali prepuščaš Karas Bračič dvojici, da potegne naprej? Ne, ma mislim, valjda se srkaš vedno od ljudi, ki so dobri, ki imajo izkušnje, tudi oni to delijo, a ne, so to znanje, za kar sem jim ful hvaležen. In absolutno od Sašota sem se veliko od njega naučil. Je pa to razlika, ne, vodenje radijske oddaje ali pa vodenje televizijske oddaje je manjša razlika. Konc koncu sem pa na konc mogel ta lik v narekovajih voditelja pre se najdeti sama. Ne? Ker tudi kot voditelj, vsi pravijo, ja, voditelj moraš biti to, kar si. Ne? To je res, ampak še vedno se mi zdi, da kle moraš najdeti neki en lik tilna, ki je voditelj. Ne? Zdaj, če bi jaz kot jaz vodil oddajo, se mi zdi, da je bila dost brezvezna oddaja lahko. Ne? Brez energije, ker jaz kot človek nisem tukaj energičen, dinamičen, ampak sem bolj umiren človek. Ne? Tako da rabaš kle najdeti vseb neko to napetost, ki jo televizija more imeti, da prideš do izraza. Ne? Je to isto kot pri vseh odrih, mikrofonih, kakršnih koljavnih nastopanjih, pač smo druge persone seveda. Ne? Absolutno, ja, absolutno. Kako si se pa recimo, se se vračali, ne cebat nazaj na kaj dogaja, ampak za kratk trenutek še, ki smo glih pod Ljubljanskim gradom, kako si imel pa na Punch festivalu, kjer si pa uskočil isto z Juretom pred stand-up publiko? Super. Super. Ni bilo prvič, sem drugač pred stand-up publiko je zelo malkrat nastopam, ker nisem tipičen stand-up komik, ampak kadar pa pridem, pa moram reči, da je ta publika fenomenalna, ful hvaležna in
moram reči, sem se zelo veselil tega nastopa in tudi tokrat se je izkazal res, da je publika na Panču vedno zelo dobra, res zelo hvaležna. Imel sem se the best, bilo je polno, bilo je ene 1200 ljudi. 1000 ljudi, če kdo uradno vpraša, 1000. Gremo še enkrat. Ja. Torej, na Panču sem se imel zelo dobro, bilo je 1000 ljudi. Nekaj sto, še malo še malo podavljava, pa bojo trije. Tako da, ja, bilo je super. Moram reči, da mi je ful dobro, mislim, tudi sam vse te, moram rekel, dobre stand-up nastope zelo rad spremljam. In ma itak z vsemi temi, ki so na sceni že ne vem, koliko let se pač poznamo, se mi zdi, da smo vsi zmer veseli enega dobrega nastopa, ker vse konc koncev ni enostavno narediti dober stand-up nastop in vemo, kaj to pomeni, kaj vse to je odzadi, tako da mi je da best. Videl sem res hude nastope, nasmejal sem se, sam sem užival, publika je bila da best, tako da res en tak cool dogodek. No. Lep tak, bom rekel, začetek v novo sezono, tako na televiziji, kot na radiju, kot pač na nastopih, ki jih imam. Ne. Odlično, odlično. To je kar dobra stvar pri stand-upu, da ljudje, ko pridejo, plačajo stopnico, zato, da se pridejo smejati že s tem namenom. Mm. Zelo redko se zgodi, da imaš tam kak, kakor pridejo samo malo provocirati, ampak se tudi kdaj kaki najdejo, jih imamo radi, pa jih hrostamo, lahko hrostamo, ampak ne hoditi se zajbavati preveč. Mi treniramo te ja. Borilne veščine. No, to seveda. Da. Jaz sem to treniral, res. A res? Ja, sem treniral. Čakaj, daj malo spipo, bom jaz tudi še malo faflo, pa boš pol povedal. Se je pa že kdaj tudi zgodilo, ne? Da so bili v Ameriki bolj kot ne tudi agresivni, ne? Agresivna publika do nastopajočih. Kakšne borilne veščine si ti treniral, samo tako da vejo, ne? Da se ne bi kdaj dovolili par tepkej preveč probavati. Jaz sem, kot otrok sem treniral judo. Ne? Potem, pa to me je vedno zanimalo, sem nekaj časa treniral Kempo. V Sloveniji obstaja en fantastičen klub, Kempo Arnis Federation. To je neverjeten klub, kjer imajo res ogromno nekega znanja. Kempo Arnis? Ja. To je ta Arnis internet to? Ja, ampak Kempo Arnis Federation, to je klub. Aha. Kjer... Smisel, da imaš Kempo na Arnes, ja, veš, da se tam pol te giki med sabo. Ne. Se to je mečevanje Kempo, ne? Tako, Kempo je, v bistvu to je neka kombinacija, zdaj upam, da ne bom to narobe zdaj vse interpretiral, ampak bom povedal, kukor vema, ne. Kombinacija večjih borilnih veščina, ne, izvira iz tih filipinskih borilnih veščin, se pravi bojevanje s palcami, z noži in tako naprej. Nekje tudi iz izraelskih borilnih veščin, izraelska borilna veščina Kapap, iz tega izhaja tudi Kempo. In pri nas v Sloveniji je to zelo dobro razvit in so noter pač trenerji, ki so res veliki majstri, eni redkih, ki trenirajo tudi v recimo, to sem enkrat prebral, v Izraelu, oni, se pravi Slovenc, trenira v Izraelu, ne da Izraelc prije trenira. Tako da je to en tak ful dober klub. Nekaj časa sem noter treniral in moram reči, sem zelo užival. No. Je pa to kar, mislim, zanimivo, moraš biti kar pri stvari. No. Ni pa, šale tam. Pa fizično, naravno še zelo naporna disciplina. Zelo. Ne? Zelo. Mislim, ka vse se začne pri kondicije. Ne? Pri borilnih veščinah, se mi zdi. To sem pri njih spoznal, da najbolj važno je, ti kondicijsko pripravljen. Ker ti enkrat močan, je to čist druga stvar, ne? Kot pa, mislim, moraš biti res dobro treniran. Hkrati pa, če si nek napraškan bodybuilder, ne? Pa narbaš tudi ni dober, ker pa ni zdost gibčen, pa hiter. Seveda. Si s kondicijo, če ti treniraš rekel, vse te vaje, ki ti oni tam dajo, dobivaš na moči, pa predvsem na hitrosti, pa fokus. Ne? To so pa skozi ponavljali. Fokus, sam doje. Ne? Tako da, paste, kdo pride provocirati na nastope. Ker je stojalo za mikrofon, tam se lahko kot znajde, v kratkem. Tako. In pa jaz nimam več kondicije in nisem več treniran. Ampak bo zelo hit fjarti. Nisem več treniran, tako da zna biti zelo smešno. Jo, pa pride en trener, ki pa pokaže, ne, mora tač, škole je bilo. Puf, dve okrog v 6 gramov sklice, počepe, laufat.
Pa sej ne vem, sem tu zdaj prav povedal, je bela s tem... Eko, treniral si, ja, ni fajn to, mislim, stari ja, fokus, ampak, a veš, kondicija... Upam, da sem prav povedal vse te informacije, no, da ne bo zdaj... Kim bo cigli ali pa rekli, pa kaj ta zdaj govori? Ja, dvakrat je pršel na trening, zdaj pa... Ne, let pa pol sem hodil. Ja, rumen pas imam. A res? Rumen pas imam iz kempa. Hudo. Resno. A naslednji rjav? Ja. Po mojem mogel rumen ga ponavljati. A ja. Drugač, ki je toliko časa, ki je toliko ja, ja. Časa v takrat minil, ne? Ja, the best. Odlično. Le, se te, to je kar povezano z javnim nastopanjem, ker moraš imeti tudi kondicijo, da skačeš po otru, če imaš energični nastop. No, seveda. Ali pa, če si v studiju, kukor stilmanje niso samo pol určke, kukor si ljudje predstavljajo, ampak lahko trajajo cel dan. Recimo, a imaš kak, zapravo to, kaj dogaja vdaja, da se malo vrnemo nazaj, kak snemal dan prav v spominu, ki je trajal nrdle? Zato. Ja, novoletna vdaja. Ja, uf, tist letoš namrdi? Ja, pa mislim... Helena Blagne pa to? In lansko letna in letošnja, no, oziroma predlansko letna in lansko letna. Ja, novoletna vdaja res vzame največ časa. Ampak viš, kako je to, no. Se mi zdi, kaj se enkrat, ko prideš zjutri na snemanje in ko veš, kva moraš vse narediti, ko je scenarij narejen, ko veš, da je vse... štima, tako ka more, ti ni problem snemati, ne vem, 12 ur, brez pauze, zato ker pač fokus, spet smo nazaj pri fokusu, ne. Ko viš, ko moraš narediti, to narediš in veš, da bo dober in ne vidiš v tem nobenega problema ali pa nobene prevelike obremenitve, ne. A je, prej sva pozabila našteti ekipo, ne, Igor Brečič, Jure Karas, Miha Brajnik. Miha Brajnik, Admir Baltič. Tako, Admir Baltič, Alenka, kot sovoditeljica, urednica Maša Klun. Aha, Maša so pozabili, ja. Tako da... Masnak kot stranski lig, daj. Jure Masnak kot pa, stranski pa off, lig, ne, pa v Sinhru ja. Je tudi vedno... Pa tale da... študent iz Agra FTE, ki sem pa pozabil ime. Aha, tamle se nasliš na mikrofon, ampak gospod Sedere Artača za predsednika... Srce mu je reklo, ne, to zatuli slabo in je odlično, odlično. Holesterol imaš. Ravno kar smo zamudili. Kje danes nastopaš? Kje nastopaš danes? Ne povem. Odlični intermeco. To bom notri pustil, tako da kar. Ker sem ponavljal, tako da je to slišal. Ja, ja, to je pevec skupine Viktori. A, hudo. Kaj dosti nastopaš, boš prišel ti kaj, Viktori za predsednika. Ne, zmer se srečava na nastopih, velikrat takole sodelujemo, ko se srečamo, jaz nastopam s svojim programom, on je na svojim programom in vedno jih napovem oziroma, ko končam z nastopom, jih napovem kot Mambo Kingse. Oh, ja. Lepa. On pa vedno lepa. Reče, hvala Denis Avtič. A, si mislim, da bo z Godlerjem šel deter. Ne. Denis, taj to redo, lušna igra. Mi još reč, veš, da smate še vi neke interne igre. Ja, to, se, to ljudje po mojem bolj zanima, kukor pa veš, da se tle pogovarja o neki šrafani, u kukul pa zgleda scenarij. Ne? Super, super. Gostje, se pravi, ekipa ostaja ista, zmagovalna. A se pred novoletnih vdajah kje dopolne? Imate še kakve pojačitve te ekipe? Pa načeljamo je to to, no. Mislim, lahko, da kakšne rabimo, kakšne, ne vem, statiste ali pa zraven še kakšne vloge. Recimo, zdaj na zadnje je nastopil Sebastian Kavaca, recimo, ko smo delali parodijo na jezero. Ne? Tako da potem smo imeli... Aj, kaj dlje trajala oddaja, zrad dramatičnih prekinitev sred besed, kaj še nastavko. Pol imeli smo glasbene goste, recimo Majo Kevc, prišel je Slavoj Žižek. Ko pa kjer iz Viktorju? Pardon, Mambo Kings. Ne, ni prišel, mogoče pa zdaj za letos, ker imamo letos tudi novoletno oddajo. A, hodo. Ja, isto, 31. ga bomo na sporedu, tako da... Ja, že nastavljate vsi opomnike. Ampak tokrat leto smrbič je celo nama zaprt, ne? Ko se dobro kaže, za enkrat ne še nič ne zapirajo, tako da imamo nastope. Super, smo cepljeni pa tako. Dobro sem tole zagnojil debato, tako fajn je teklo. Tako igramo od cepiva noter, ne? Pa že v komentarjih noter od spodi. Ta se zihar ni cepil, ali pa se dvakrat, le, kak sem se večkrat uredil. Novoletna vdaja bo 31. Ja. In, to v bistvu se...
Aha, a je zdaj skrivnost, da se glih vse ne snema ravno na dan predvajanja? Oddaje novoletne, kdaj se snemajo tudi že kak teden, mesec prej? Viš kako je, snemamo prve dve soboti v decembru. Zato, ker zadnjo oddajo imamo, mislim, da tretjo soboto v decembru, kaj dogaja. Prej moramo posneti še novoletno, ampak to hit gre cajtne, se to se sliši malo zlajneno, ampak vsem, da v bistvu smo tam, ne. Praktično bomo zdaj začeli v soboto s prvo oddajo in hkrati že začeli razmišljati o novoletni oddaji in tako naprej. Ne. Komu pa ne gledalke in gledalci pišejo, če želimo biti v publik, recimo, da bo to dovoljeno, pa publika se zmeri išče. Na to čas so študente najemali, pa neke starejše gospe in gospode. Mislim, ne vem, jaz mislim, da trenutno publike še vedno ne bo v oddaji, ker pač situacija, kar se tiče s COVID-om in tako naprej, še vedno ni takšna, da bi rekli, da bi pa publiko še vedno na nek način iz tedna v teden čakamo, a bo kdo v redakciji okužen ali ne, tudi to se nam je med COVID-om zgodil, ampak vse moram reči, da zaenkrat smo vse zelo dobro pelali in niti ene oddaje še nismo odpovedali ali pa da bi mogli kaj prilagajati temu, da je nekdo zbolel za COVID-om. Tako da vse smo speljali do zdaj, smo kar pazljivi, upoštevamo vse ukrepe, ki so bili, ki so, ne vem, če so. Ker pač želimo delati, želimo ustvarjati in skrbeti za varnost vaših publiko. Za varnost, praktično, no, ja. Da sem pa jaz zagnujil. Ne, nisi zagnujil, si šel neko razmišljenje, ker sem videl, da pač bi lahko šlo nekam naprej, pa sem raj ostavil. Tukaj, kakor nastopaš pred živo publiko, jaz nijem glih izkušen s komedijo pred kamero, ampak tisto, kar je snemanja, je čist drugačna energija. Ti, kakor izvajaš, recimo, te imitacije, komade, recimo, kakor izvajaš, ne, ko padeš v ta lik, a ti je ljubše to delati pred publiko ali pred unimi parimi hladnimi kamerami? Pa in eno in drugo. Vse koncept je drugače. Ne? Mi oddajo, kaj dogaja, delamo kot neko informativno oddajo. Ne? In ni ta... Pardija satira. Ne? Ja, ja, seveda, ampak ni ta občutek, jo, zdaj bi pa to krabo nek odziv publike, drugač ne bo dober, nikakor ne, pač... Tudi brez publike smo se navadili delati in tudi sam koncept smo tako zapeljali, da se v studiju dobro počutimo. Zdaj verjamem, da bo prišel enkrat čas, ko bo publika spet z nami v studiju, ko bo smeh v studiju, ampak do tam, oziroma dokler se to ne zgodi, pa pač delamo tako in nas čist nač ne moti to. No. Odlično, odlično. Na smislu, da greš v kak drug energy, če si pred ljudmi, da se bolj odpiraš, ali kaj tazga, pa da se mogo tukaj prevaditi pred kamerami. Ti je bilo čisto organsko. Ne, ne, ne. Je pa res, da pač ko snemamo, smo zelo natančni, zelo precizni, vsaka minimalna napaka, ki se zgodi, jo probamo popraviti. Dostka tudi kaj ponovimo, zato da na televiziji boljši spade, bolj tekoče, bolj z energijo, tako da smo klezlo, bom rekel, precizni, natančni in želimo narediti neko tako dobro vdajo, ki prinese dobro razpoloženje vsak dom v Sloveniji. Ja, kako lepo, kako lepo. Mor biti ena ideja, če bi vam se bo kdaj zgodilo, da vam bi buh nade nekaka vdaja odpadla. Pred časom si v Pilu obljubljal, da bo buper ril. Ne? Se pravi, te ponesrečeni posnetki, da jih bi lahko združili in iz tega narediš celo oddajo. Mislim, da se shranjajo ti blupari. Stari pilsenš obrat zaradi tebe, sad, tako da smo sedaj jasnem. Ja. No, ampak obstajajo, sicer smo vedno rekli, da bomo za zadnjo oddajo v sezoni to uporabili, ampak zaenkrat še nismo uporabili. Kaj pa vem, mogoče pa enkrat se res zgodi, lahko pa, da v zadnji oddaji zadnje oddaje, kaj dogaja, da se to zgodi. Aha. Takrat, če le na koncu, ko se pa res poslovimo, ko rečemo na svidenje, pa damo še to not, mogoče, ne vem. Morda. Drgajci ste kar trdoživi, kar se tiče vsebine. Vemo, da niste bili lih nežni,
pa tudi glede na trenutno situacijo ostali, zdaj pa gnojenca padla tako grdo. Ker se dogaja vse na RTV-u, pač čutimo državljani, ne? Ampak vas imam občutek, da so pustili premah in da ste lahko imeli svobodne roke, a je to zaradi satire, ali zato, ker morbiti nekateri niso razumeli, kaj se grete, ali samo zato, ker imate tukaj dobro gledanost, ali pa mešanca vsega, kaj misliš ti? A ja, sem zagnil preveč, dobro. Ne, nikako. Ne. Se pravi, vam puščajo svobodne roke, a ja, ne, to. Nem puščajo. Odlično, vseh to je zelo podobno. V vseh teh sezonah, ki smo jih imeli, ni enkrat se ni zgodil, da bi kdo imel kakšno pritožbo, da bi kdo vplival na naše delo. Enkrat se ni to zgodil. Pa tudi po drugi strani, jaz mislim, da smo zraven ljudje oziroma delamo skupaj ljudje, ki se zavedamo pač, kaj, kako moraš odajo narest, ne da ti bo gledal samo lev, ali pa da ti bo gledal sam desen. Mi smo odvisni od gledanosti vseh ljudi. Pa večina ljudi je na sredin. Ne, tako. In jaz vedno pravim, ko mi rečejo, nema, da gremo eno ali pa v drugo stran, kakorkoli, vedno rečem, pa nisem nor, da bom to naredil. Jaz sem odvisen od gledanosti vseh ljudi in mene zanima publika in leva in desna. In gor in dol. In gor in dol in predvsem sredina. Mene to zanima in brez tega, če bi jaz nekam marinu v eno smer, mislim, bi bil idiot. Ne? Tako da nikakor ni bilo nobenih pritiskov nikoli. Odlično, to je pa zdaj ne, in tudi ne pričakujem, oziroma zelo bi bil presenečen, če bi se to res zgodil. Pač tudi konc koncov gre za razvedrilni program, gre za vdajo, za katero pač so ljudje in pisci, in urednik, urednica in odgovorni uredniki so, to so pač pametni ljudje in pač vemo, kaj počnemo konc koncov. Ja, ja. To je lepo, da se zaupa lahko ekipi. Kdaj gremo malo temo za mene, to brend, prej sem že omenil, ampak zakaj ni več radija Gaga na Facebook in zakaj bil radio, zakaj bil Gaga sploh na Facebooku, to nisem čisto razumel. Je pa prva oddaja letošnje sezone, ni nas več na Facebooku ali nekaj tazga. Ne vem, zakaj ni več na Facebooku, tega ne vem. To morate vprašati urednike odgovorne. Ker vem, da so eni ljudje uživo gledali preko Facebooka. Veliko ljudi uživo gledali preko Facebooka. Ali pa uživo gledaš preko radijskega sprejemnika, ki je tudi na vsakem mobitelu. Ja, ne? Mislim, to je mobilen res. Telefona. Veliko ljudi je gledali preko Facebooka, zdaj so to nekako kinali. Ena taka zanimivost letošnje nove sezone je tudi ta, da nimamo več aviza Radio Gaga od Queenov. To so rekli, da se že, ne vem, več kot 30 let krade ta komad, čeprav tega ne zastopam, zato ker pač komad se zavrti in plača se avtorska pravica. Zdaj vsak ima neko svojo to interpretacijo iz strani vodstva, jaz sicer še z nobenim se nisem o tem pogovarjal, ne vem nič o tem, zdi se mi pa pač to zelo zanimivo, predvsem pa zdi se mi škoda, da smo nek ta avizo, ki se je vrtel 30 let, ta the best komad, ki je od Queenov, Radio Gaga, da ga ne moramo več pred začetkom oddaje zavrteti. Leto ste ga zavrteli v glasbeni, mislim, v vokalni izvedbi. Ja, na ta prvi oddaj, lahko da so res upravičeni razlogi za to, ampak jaz pač jih ne vem. In ne bova pol o tem, ne? Ne moram nič pametnega okoli tega. Odlično, pogledati. Odlično. Pojma nima. Dejo pol, letos si videl tele stand-up komike, da se na to vrnemo. Aha, ta možakar sedi na 3 metra visokem štili. Bo krado malo pozornost. Ampak dobro, slovenska komedija. Imamo si priložnost videti seveda te prvorazredne komike, če se tako lahko izrazim, ne, ker mi se nadelimo en smešen, drugim, kaj češ. A tudi kdaj drugič opaziš, kakaj komike, ki so morda pa širši javnosti neznani, pa so te postali v spominu? Mislim, jaz ene parkrat si pogledal na Facebooku nastop Žiga Kočarja. A res? Ja. A ti ga poznaš? Iz Facebooka. Hudo. Iz Facebooka ga poznam, nekakor ne moram reči, da je to amaterski nastop, to je zelo, zelo dober, profesionalen nastop in jaz se temu človeku zmeraj, kam vidim, njegov nastop se mu vedno režim, ker je res hud lik ima kot komik.
Tako da, fan njegov sem drugače. Njegov fan sem. Odlično, Žiga Kočar, dobiš tale klip posebej izrezan za te. The best, stari. Resno, resno. Tako da, recimo, on, od teh, ki niso toliko zelo, zelo znani, ja, ja, ja. No, seveda, tisti, ki so pa znani, pa itak imajo dober material, ja, ja, drugače ne bili znani. Ne, no, pa glih to smisel, ni sam material, ne, tudi ta nastop, prezenca, ja. Kostum, vse, ne, štimat, ja, vse moraš štimat, vse mora biti povezan. Až tudi ti nahodiš, glih nrbaš v črni obleki, beli srajci, ne, svar, glih iz njegovega nastopa, ja. Zato tudi pivo po nastopu, ne, da smo se nejasni. Pripada. Tako, pripada. Eno malo za adrenalinčk, ne, tako. Da gremo lažji domov mirni. In to je to. Ja, no, super, ja. Žiga Kočar. Na Ljubljanskem gradu recimo sem se pa res iz srca nasmejal Žanu Papiču. Tudi, mislim, pa itak so bili vsi dobri, da best je bilo vse, ampak Žan Papič je imel ene par takih momentov, ki so bili res da best. Ne. Žan je super, ki je spoščen, ki je suveren. Je, ja, po tem svojem dialektu je govoril primorskem in je bilo res... The best, pač super. Ja, imaš srečo, da gledaš ljudi, kakor imajo že izgrajen ta lik. A si ti kdaj sploh rabil za imitatorja, to je tricky question, si kdaj rabil odkriti svoj lik povezovalca? Ja, jako sem začel, da jo kaj dogaja vodati. Takrat sem mogel mal premisliti, kako bom kot Tilen voditelj odaje, kako bom pač nastopu, kako bom... A si črpil iz svojih izkušenj, ko si odrsko povezoval, ja, ja, ali ja. Si črpil tudi tako, da si kake druge tuje komike povezoval? Ne, nikoli. Tega pa jaz nikoli nisem gledal. Pa tudi po prvic povem, da ne razumem, ne vem, voditeljev komikov, ki gledajo neke tuje komike in želijo osvojiti ta nek energy, ta lik, njih tega ne zastopam spoh in pa se jaz ne verjamem spoh, da je to Timur Žnjansko, pač vseb neki en lik najdeti voditelja, no, tako da bi gledal tam neke tuje komike, pa rekel, jaz bi pa rad funkcioniral tako, kot funkcionira, ne. No, se to glih tukaj pri stand-up je ta iskrenost, ne, nimaš ja, nekaj cajta improvizira, pa res je, da smo malo len zavaditi, ne. Ja, če češ vaditi, bi že zvado lahko. Ja. Smo že imeli v preteklosti ljudi, ko so vzeli odmorečano material, pač prebesedili, pa rekli, oh, to je pa svež balkanski material. Ja, k te ben ni videl, zdaj pa YouTube, tako da ne gre več, ne gre več. Zdaj težko. Ne gre več. Ja, ta zvest od samom v sebi. Koliko si imel pa poskusnih snemam, predne ste prvič li uživo, zakaj dogaja? En pilot. En pilot? Jep. Kolikrat ste mislim, pa... Mene so probali, ja. Mene so probali na enem snemanju, na podlagi tega posnetka so se potem odločili, potem je bil pa en pilot in smo štartali. Koliko ste imeli pa testnih poskusov za tvojo sovoditeljco? Se je prej omenila, da je tudi že v novi sezoni. Direkt v silvestrsko vdajo smo jo dali. A ja, kar tako, all in. Brez probe, brez super. Česarkoli. Se pravi, naravno talent punca, ne? Absolutno, direkt v silvestrsko vdajo smo jo dali. Tako da še na koncu sem rekel, svaka čast, ona je prišla, direkt v silvestrsko vdajo in ful dobro se je znajdla in smo takoj pač videli, da je to začeli z novo sezono in se mi zdi, smo zelo dobro sezono naredili, tako da se veselim zdaj začetku spet. Zelenko se dobro štekava, zelo je zabavno tudi, ko je kamera ugasnena, tako da je ena taka, ta prava energija, sva na isti valovni. No. To je lepo slišati, ker se tudi vidi na ekranih potem. Ja, okay. Seveda. Nima več veliko časa, ker se bliža tekma slovenska košarke, yep. Tako da deva tole hit zaključiti. Se pravi, v soboto pridite zjutraj gledati na tržnico, kdaj je da stopajo filharmoniki? Od pol desetih do pol enih. Pol desetih do pol enih? Yep. To treba priti pogledati. Tri runde imamo. Tri runde? Super. Pa zraven še malo sladke, pa yep. Krfjolce, ne? Yep. To zvečer prva oddaja... Kaj dogaja nove sezone. Pred tako. Tem pa šel petek ob 10. zjutraj pa Radio Gaga. Radio Gaga. Plus, kdaj pol finale košarke? Pa finale pa za tretje mesto je v nedeljo, ja. A pol finale pa v petek. Petek že? Mislim, da so v petek, ja. Tako da ne, v soboto je v bistvu to res... Super dan, ne? Super dan, frej boste in... Točno to morate pogledati. Ne bo vam žal. Odlično. Bom dal ta video prednost na ven. Zatem sledi pa intervju, ki je sicer že posnet s kolegom Juretom Masnakom. Tako da to sem čer pozabil. Zmer pozabil. To reči, danes pa nom.
Lajkati je treba, ne, vide, ja. Zato da grejo na YouTube gor, da jih ti kjer še vid. Šerati je treba, zato da tisti, kar ne poznajo, da spoznajo take čudovite ljudi, kot so Artačo in tako naprej. Like, share pa subscribe, naročiti se treba pa zato, ker imam 600 naročnikov sam. Dajte se naročiti, lepo vas prosim. Ja, pa tudi YouTube kanal je na social, na Facebooku, odkaj tako, dogaja. Naročite se na kanal, pa kupite abonma Slovenske filharmonije. Taj pa huda. A? Ker bo ta kanal jemo več kot 2000 telih sledilcev, bomo naredili nagradno igro, sem zmenil s Filharmonijo za ene karte, če ne bom pa sam kupil. Danes je bil z nami Tilen Artač, najlepša hvala, se vidimo, upamo, držimo pesti za naše košarkaše. Srečno. Hvala lepa.